Svetovni dnevi filozofije. Življenje v času robotov in transhumanizma. V informacijski dobi si ne znamo več predstavljati življenja brez elektronske pošte, satelitske navigacije in brskanja po spletu. Čeprav se po eni strani zavedamo vse prisotnosti računalnikov in algoritmov, pa nas po drugi strani nenehno preseneča globina njihovih posegov v naša življenja. Zdi se, da se moramo potem, ko smo končno izumili igračo, ki se je nikoli ne naveličamo, soočati s problemom učinkovite omejitve njene uporabe. Dejstvo je, da se je tako med mlado, kot tudi med starejšo populacijo začela javljati odvisnost od pametnih telefonov. Že kratek premislek nam pokaže, da razvoj informacijske tehnologije ne prinaša zgolj rešitev in novih priložnosti, ampak tudi težke izzive oziroma celo neposredne nevarnosti. Letošnji osrednji dogodek ob Svetovnem dnevu filozofije bo zaradi zdravstvenih razmer in temi primerno potekal na medmrežju. Pridružite se nam 19. novembra ob 11. na spletni strani www.danfilozofije.net in profilih soorganizatorjev na Facebooku.